Tole sem se lihkar naučila in mogoče ne bom tako jasna pri temu, kako vam kažem to zadevo, zato ker je same to čisto novo, ampak se bom potrudila, sem zdaj že večkrat posnela, zdaj pa vem, kako približno vam moram tole pokazati. Ok, kaj sem se naučila? Ne? Sem hotela malo prehiter zaigrati. Ok. Zadeva je v resnici zelo enostavna. Ta melodija, čeprav zveni dolga, je v resnici samo enkrat, pa je pa ponovitev, pa zaključek malo drugačen. V resnici isto, kakor v tistem prejšnjem branju, a ne? Tole je angliška melodija iz 13. stoletja. Ne vem, če ste bili pridni, pa ste kliknili na prvo nalogo, ste slišali tole zadeva že, a ne? In gre takole. V G-duru smo. Zaigram ponovite. To ni težko, ne? Tam, ta, ra, tam. Še enkrat. Ha, ha, a, g. Ok? Pa je pa. To sam zaigrajte. G, fis, a. Zdaj pa to združimo. Še dvakrat. In. Ok, še enkrat. Zdaj bomo pa iz tega A-ja šli navzdol do D-ja, ampak bomo uporabili D-dur trozvok. D-dur trozvok je D, fis, A, nazaj pa A, fis, D. Ja, še enkrat. Še enkrat. In zdaj smo na D-ju. D, E, fis, bo naprej. Pa vi. Pa iz tega. Torej, fis, E, G. Še vi. Pa se pa ponovi en, dva tona više isto. G, fis, A. In še zaključek. Tukaj pa kvarta na misterce. G, C, H. Torej, če gremo od D-ja, ok, probajmo to. Zdaj še enkrat. D, E, fis, fis, E, G, G, fis, A, G, C, H. Ja? Probajmo še enkrat skupaj. En. No, zdaj pa, če vse povežem. In zdaj v resnici znate že celo, ker na koncu je samo še treba narediti in to je to. Ok, dajmo zdaj skupaj dvakrat tole narediti. In. Še enkrat. Še
Mislim, da ni težko. Zdaj pa, cela zadeva je čisto enostavna. Prvič zaigraš takole, ne? To drugič zaigraš pa. Torej samo en mehan delček dodaš. En tak lep okrasek. Izhaja do fisa, pa nazaj na G. Po lestvici. Ha, G, fis, G. To je vse. Ok, poskusimo zdaj celotno zadevo v enem počasnem tempu. Ne? Počasni pomeni, da ne moramo zdaj še plesati zraven, nam je pa še prijetno zaigranje zaenkrat, ker je to čisto novo. Tim, tara, en, dva, tri in... Zdaj, če vam ni tako išlo, nič obupavati. To samo pomeni, da je treba si malo več časa vzeti. Zdaj, če vi mislite, da jaz tako takoj naredim, ne naredim, ker nimam absolutnega posluha. Tako da se moram kar malo ukvarjati s tema, ne? In čist nič nam ne more tole škoditi. Vesela bom povratnih informacij, v smislu tega, da mi kdo napiše, tole mi je bilo všeč, to mi je bilo pretežko, to mi je bilo prelahko, želim si več izzivov. To me veseli, če kaj zvem. Zakaj? Ker sem tukaj doma, pa kaj pa jaz vem, kako vam tole gre, a ne? Pa.